Danes je na vrsti drugi dan univerzitetnega prvenstva Slovenije v curlingu. Prejšnji teden je nastopilo 20 ekip, takrat smo zbrali najboljših 10, ki se danes v finalnih bojih borijo za naslov. To je en tak ful lep šport, to je ful estetičen šport. Ti v bistvu vržeš in pa si kaj en flamenko, veš. Ono ležiš na onemu ledu in malo gledaš, neki, probaš neki zavrteti ali kaj te učijo, ampak pa gre ponad predavč ali pa premalo, ampak. Ja, v bistvu sem se s curlingom srečal leta 2010, ko sta starša začela igrati, ko sta bila med ustanovitelji v Sloveniji. Potem sem pa 2011 tudi jaz začel igrati, pa nismo nehali od takrat samo še na gore. Za študente je študentski šport zelo pomemben. Na eni strani seveda zaradi zdravja, zdrav duh v zdravem telesu, po drugi strani za te mlade ljudi je pomembno, saj vzbuja zdravo tekmovalnost, ki je pomembna za njihovo nadaljni razvoj in življenje, po drugi strani pa ima tudi socializacijske učinke, tako da se med sabo družijo in spoznavajo. So ekipe, velika večina je takih, ki prvič igrajo ali pa drugič curling, je pa tudi nekaj igralcev iz curlinga, ki ga igramo pri nas. Ja, zdaj smo tretje leto, prvo leto smo šli prvič za Hecmao, smo bili drugi, po lani smo šli na zmago, smo obranili, letos pa tudi cilj, obranitev naslova. Ja, zgodil se mi je to, da je moj sošolc trenira prav curling, profesionalno, in rekel, da gremo pač probat, ne? In smo rekli, da mora biti zabava, ne, veš, kapikado, veš. Malo mečeš, pa greš malo na pauzo, pa malo mečeš, to je. Ja, fajn je, ker je taka zelo taktična, ne, zato pravi, da je šah na ledu. Meni je zelo všeč, ker je taka logična igra in pa zelo strateška, tako da je treba veliko razmišljati, kakšna bo tvoja naslednja poteza. Igramo tukaj v zalogu, to je pač nek približek pravega curling ledu, ker pravi curling led je čisto nekaj drugega, pač v Sloveniji tega nimamo, najbližje nam je Bratislava ali pa Kitzbühel, ampak se trudimo. Kamen je težek od 19 kg pa pol do 20 kg, na 20 kg, ampak potem se z večjim brušenjem imal lažji rat, ampak tisti niso več za vrhunska tekmovanja. No. Cilj igre je spraviti čim več kamnov v te kroge, ne? In potem, kjer ima več v bližini centra, zmaga. Ne? Zanimivo je, da če je čist gladek led, ni najboljši, ker ne drsi toliko. Tako da se pred igro poškropi s takimi kapljicami, pošprica. Te kapljice pol zmrzne, pol bi se samo po teh kapljicah potuje kamen. Recimo eno pometanje je kukar, da bi šprintal 100 metrov, pa lahko tudi 60-krat eno tekmo pometaš. Hiša je, ne? In ti moraš ta kamen zadeti noter v en tak krog in v bistvu to ciljaš. In pa enkrat ti pa reče ta tvoj prijatelj, ti reče, da moraš zbijati, ne? Takrat pa pol zbijaš od ostale, ki je gleven. Enkrat sem gledala celo po televiziji, zdaj pa vidim, kako je sploh prvič, ko sem šla, sem mislila, kako se to lahko sploh odrinaš, a ne? Ampak pol, kad ti oni na začetku pokažejo, gre pol v redu in veš kaj, kako, pa te rotacije, in te rotacije, kako moraš levo, desno, tako da se vse naučiš, no. Prvo kot prvo še malo igram curling, ker je šport, ker ga imam rad, pa tudi zaradi tega, da se malo podružimo, da je veselo, da niso vsa tekmovanja toliko zategnjena, da je mišljen bolj sproščen, ker pa tista prava curlingaška tekmovanja.